Letos mineva 30 let, odkar so osnovno šolo v Šentrupertu poimenovali po akademiku, ginekologu in porodničarju dr. Pavlu Lunačku, ki je zaznamoval evropski prostor in bil dvakratni Prešernov nagrajenec. Svoje mesto je našel tudi v rastoči knjigi občine Šentrupert. To so ob tej priložnosti razširili s 4 novimi člani, postavili pa so tudi stalno razstavo nove rastoče knjige. To je rastoče knjige osnovne šole dr. Pavla Lunačka. Rastočo knjigo občine Šentrupert, v katero je vključenih 36 osebnosti, so tokrat razširili že drugič. Tokrat bomo v rastočo knjigo občine Šentrupert sprejeli Janeza Gregorčiča, ki je znan bolj kot Miklavžinov Janko in je avtor prvega strokovno zaščitenega kozolca in s tem zasluži njegov oče, da tudi v rastoči knjigi trajno živi. Veseli smo, da bo vanjo vključena sestra Bernardka Stopar, vrhunska teologinja, ki je svojim delom zaznamovala vse sloje cerkvene hierarhije. Še posebej smo veseli dveh nekdanjih učencev, dr. Jože Ramovš, človek, ki svojo širino znanja sodi v sam vrh učencev Šentruperske šole in je zvest nekdanji občini Trebnje, tako da vsa leta sodeluje tudi z nami. In še posebej smo počaščeni za Jožeta Okorna, vrhunskega športnika paraplegika, hkrati pa organizatorja življenja paraplegikov. Posvetil je svoje življenje temu, da pomaga drugim, ki so prišli na takšno pot, kot jo je on doživel, ko je bil star 20 let. Stalna razstava Šentruperske rastoče knjige je bila sicer postavljena leta 2010, ko so postavili tudi rastočo knjigo svetovne mladinske književnosti, s katero so uresničili zamisel doktorice Kristine Brenk, naj bodo vsa najboljša dela posameznega naroda last vseh otrok sveta. Skozi rastočo knjigo osnovne šole dr. Pavla Lunačka bomo skušali v 4 delih prikazati najprej počastitve, ki so povezane s tem velikim človekom, na to dogajanje v šoli v tistem času, ko se imenuje šola po njem. Šola dr. Pavla Lunačka je verjetno ena izmed tistih, ki je izdala ogromno zbornikov in priročnikov in se tradicija vse skozi nadaljuje. Vrhovni oblikovalec, bi lahko rekli, pa je naš sedanji župan Rupert Gole. In še na koncu so prikazani uspehi pri interesnih dejavnostih. Razmišljali smo, ali bi vključili uspehe posameznikov tudi, pa bi s tem, ko bi nekatere vključili, drugim naredili krivico, saj jih je uspešnih toliko, da je premalo prostora, da bi bili lahko vsi zaznamovani. Je rastoča knjiga in tak dokument časa, ne? Ker enostavno smo zbrali stvari, ki so se dogajale torej dosežke naših učencev. In mislim, da bi tudi dr. Lunaček ponosen na to, kar so do zdaj ustvarili. Mi se bomo pa trudili, da bodo učenci naši to knjigo dopolnjevali. Zdaj zaenkrat ima seveda roko gospod Zupan, pa tudi naša slovenska Janja Jerovšek je pri tem sodelovala, tako da mislim, da bo ona nadaljevala oziroma zbirala tele nekak dokumente. Praznovanje 30. obletnice poimenovanja šole po znanem Šentruperčanu bodo v šoli zaključili maja s prireditvijo Šport Špas, v okviru katere bodo pripravili pohod v partizansko bolnišnico Jelendol, kjer je deloval tudi Lunaček.